glasbena skrinjica. Jaz, spet smo na senu, drage gledalke in gledalci televizije Veseljak. Lušno je v našem studiu, kjer pozdravljamo viharnike oziroma ansambel Viharnik. Dobrodošli. Martin, kako se počutiš na senu? Na senu? V redu, v redu. A si vajen? Mislim, imaš doma kaj sena? Ne. Ne, edin, kar imamo za morskega prašička. Tako bolj malo, ne? Malo. Grega, se bo danes bolj midva pogovarjala. Lahko. Da se lahko naučiva in da se navadiva, ne? Jaz sem vedno za pogovor. Lepo. Na hitro predstavi od najne desne proti levi vse člane ansambla Viharnik. Jaz sem, da moram pol sabo začeti, ne bom z Marko tam. Marko Spruk, Marko Spruk iz Črne. Na Koroškem? Kitarist. Ne, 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 to je Črna iz pod Črnivcem. Uh-huh. Pod Črnivcem. Zakaj pa je Črna? Poglej. Črni. Ne, ne, ja pač tam je bila en rudnik Črna, kaolina v Črni, prav v Črnivc pod, on je pa malo višji, no. Uh-huh. Sveda najlepši del našega ansambla, Sabina Vidovič iz Podreč. Sabina bi lahko rekli, da je sanska ženska, ker je rekla, da danes ne bo prvi govorec. No, ne vem, če je sanska ženska, je, ne? Ne, jaz samo čist prepuščam besedo, ker vem, da se morate navaditi. Ne, ne, ona zmi reče, da ne bo govorila, potem pa prevzame. Sej, zdaj je že to ful več pove, kot je včasih, ne. Ona zdaj že prav lušno govori, tako da je kar kje praši, ne. Sveda Sabina Pevka, vodja ansambla Martin Vrlan iz Podgorja in pa Nejc, naš najnovejši član. Novi član, basist. Novi član, kam pa ste dali starega? Nec Plahuta. Aha, kam ste dali starega člana? Ja, Tanja, to moram povedati, da nam kar malo uhajajo tele basisti. In kdo je kriv zagotoviti, Martin? Si bil spet prestrog? A ne, to pa ne verjamem. Ne, ne. To pa nima veze s tem. Ja, dragi veseljaki in veseljakinje, ko sem snemala oddajo Veseljakova čajanka pri Martinu, je bil tako hud, da so vsi sosede ušli. A se spomniš? Ja, smo bili preglasni. Ja, ne, ni bilo tako, seveda vodiš tudi glasbeno šolo, verjamem, da še vedno počuješ harmoniko. Še. Tako kot je se zgodilo tudi v oddaji. In kje smo pristali, se še spomniš, kaj je bilo na koncu? Da vem, Tanja, povej. Pohan piščanc. Ja, točno, ja. Ja, lačni v Podgorju zagotovo, zagotovo nismo. Koliko časa ste Viharniki že skupaj? No, ansambl Viharnik je praznoval 20 let. Sicer ta zasedba, saj mi štirje smo približno 17-18 let star. Martin je stari član od vsega začetka in pa najc na novo zdaj, ki je eno leto in pol. Nejc, samo, ker si predaleč, da bi se te slišalo, samo pokimej, če si zadovoljen kot član ansambla, si. Ker pa imate danes tudi uživo inštrumente, jaz sem prepričana, da boste urezali eno po domače in katero bomo slišali najprej. Ja, z naslednjo polko bomo povabili vse gledalce, ki nas danes gledajo in seveda tisti, ki nas ne gledajo, na naš koncert. Naslov polke je Šopek za mami. Šopek za mami in ansambel Viharnik v živo na televiziji Veseljak. Našla poti do prazni, za mami je ženo dekle. Zato
po sreči srce. Viharniku v živo na televiziji, veseljaki in drage gledalke in gledalci, prav zares vsi povabljeni na šopek za mami. Vse dame, vse mame, torej dame in mame in vsi moški, ki boste povabili svoje boljše polovice. Zagotovo boste tudi vi veseli, uživali boste ob lepem večeru. Če pa bodo vaše žene zadovoljne, bo pa tudi vam lušno. Sedaj pa je čas, da povemo, kaj vse se bo dogajalo na letošnji prireditvi Šopek za mami. Naj pa povem, da imajo viharniki se bo je tudi nekaj vstopnic za vas, drage gledalke in gledalci televizije Veseljak. Žrebali bomo takoj po oddaji Glasbena skrinica, tako da ste vabljeni, da čim prej pošljete SMS sporočilo ves presledek TV na številko 3737 in morda boste ravno vi dobili vstopnico za prireditev Šopek za mami. Je tako? Tako je. Kaj pa si se tako zamislil? Zamislil sem se zaradi tega, ker sem rekel, da moram najprej povedati, da je to v soboto, 9. marca, to je naslednjo soboto, 9. marca ob 19. uri v Komendi v športni dvorani. Vedno se dogaja v športni dvorani v Komendi? Tako, kot vedno, že 11. leto zdaj. To je že tradicionalna prireditev in kako je vse skupaj sploh nastalo? Kako ste se odločili za koncert Šopek za mami? No, moram povedati, da pri tem o našemu koncertu imajo največ zasluge tudi Srečo Korbar in pa Zdravko Šink. To ni njo, lepo pozdravljamo. Seveda, pozdravljamo organizatorja, to sta najbolj zaslužna. Povabili so nas pred 11 leti, če bi sodelovali z njimi in zdaj že 11 leto kar uspešno sodelujemo. No, vse skupaj se je začelo ob naši 10. obletnici, a ne, do ansambla, zdaj pa tradicionalno že najsliče. In ker imate vi tradicionalno kar dva dogodka, Šopek za mami in Gašparjev Miklavž, kaj se je prvič začelo? Kaj se je prej začelo? Začelo se je Šopkom za mami. Takrat smo povabili tudi Gašparje. Zdaj, a so še Gašparji, drugače imenujejo, ne? Kranjci. Kranjci, ja. In jim je bilo všeč, publika, je bila, mislim, dvorana je bila polna in so tako se je začel Gašparjev Miklavž. No, naj povem, da se tudi leto že pripravljajo, ljudje že komaj čakajo, kličejo tudi na naš radio Veseljak, ki se dobil vstopnice, komaj čakamo, 9. marec je že skoraj tukaj in zato povemo, kdo vse bodo nastopili. Najprej vi, torej ansambel Viharnik, kako pa se odločite, koga povabiti v goste? Ja, mislim, to je skozi pogovor, mi skozi gledamo, da nimamo ene in iste ansamble, ne. Seveda, določeni ansambli uspešni se ponavljajo vsako drugo, tretje leto mogoče. Drugače pa gledamo na to, da je vsako leto druga zasedba, ne. Leto ste v goste povabili tudi ansambel Roka Žlindre. Tako je. Zagotovo, ker ti je Barbara všeč? Ne. Ne? Ne. A ni lušna?
Mislim, nisem rekel, da mi ni všeč, ampak nismo zaradi tega. Nismo jih zaradi je Rok Žlindra zraven, je treba paziti, kaj se nismo govori. Nismo jih zaradi tega povabili. Ja, povabili smo Roka Žlindro, Vesele svate, potem Franca Miheliča, Pajdaše, ansambel Zajc. Tanjo Žagar, seveda. In pa ne smemo pozabiti, zdaj le tudi verjetno kar malo zvezdo. Prireditev o tem Majči. Majči harmonikarica, ki bo zagotovo razumela občinstvo. Upam, da jo boste izpustili tudi med ljudi, med obiskovalce. Ja, jaz mislim, da jo ne bo treba spustiti, dokler sama šla. Za humor pa bo skrbela mama Zinka. Kdo pa je ta mama? To je pa član ansambla Zajc. Aha. V bistvu bivši učenec od našega Martina. To je učenec, ki v 3 letih ni spregovoril 5 besed. V 5 letih pa je ni spregovoril par 5-6 besed. Par zdaj pa kar mal igra. Ako se pa v mamo obleče, se pa jezik razveže. Se pa razveže. Ja. Samo ženske treba postati in potem beseda kar steče. Res je super, ja. Bo poskrbel za humor, ja. Tako kot je treba. No, voditelja pa bo leto, si boš kaj pohvalil? No, za humor verjetno bova tudi midva malo poskrbela. Ne? Sploh ti, ne? Ja, bomo probali. Je prav grdo, da si rekel, da bom s tabo vodila zato, ker sem smešna. Ne, nisem rekel zato, ker sem smešna. Si. Ja, no. Ne, mislim, a veš kako, ne, žensko smo mogli leta zdati zaradi pritiska iz ozadja, strici do zadi pritiska. Strici so rekli, ja, letos strici. Pa eno žensko, da bomo tudi mi imeli kaj zagledati. Tako. Ja, malce heca mora biti. Tako da veš, da imaš prednost zato, ker si ženska, ne. Ni važno, kaj bom rekla, samo da bom na odru. Ja, jaz sem pa zato zraven, drugega ni bilo. Malce heca mora biti, torej, drage gledalke in gledalci, kot je rekel Grega, bova Gregor ali Grega? Kako Gregor, to bo morala napomeni? Gregor. Gregor, zato ker si na tem letaku, si pa Grega. Ja, pač malo tiskarski štraš, krat. Zagotovo bo lušno, z Gregom bova poskrbela, da bo zabavno, da se boste tudi nasmejali. Moramo pa še povedati, kje se dobijo vstopnice. Ja, vstopnice. Ja, najbolj aktualna je številka. 041-591-660, na katero se bo v glasu srečal. Drugač, podatki v prireditvi so tudi na naši spletni strani www.ansambelviharnik.com. No, pa so pa prodajna mesta v Mengšu cvetličarna Tulpa, pol je v Domžalah Office One Superstore, to je v Velje trafika, na križu Bife Megi, na Klancu okrepčevalnica Klanc, na Stahovici Bistro pri Petru, v Mostah trgovina Marija, v Kranju pa Bistro Enka. Po koncertu pa ne bo vsega konec, pač pa bo prava veselica ob dnevu žena. Ja, tako kot vsako leto je tudi po koncertu letos ples, letos celo z večimi ansambli, začel bo ansambl Roka Žlindra, Veseli svatje, pa še mi bomo vmes kakšno urezali. No, ljudje pa že zelo sprašujejo, ali bodo mize, se bo dal kaj spiti, pojest, ali bodo samo stoli? Ne, tako kot vsako leto. Kot vsako leto bodo mize, tudi mize, hrana, pijača, za vse bo poskrbljeno, no. Torej, za vse bo poskrbljeno, kot ste slišali, vabljeni na koncert Šopek za mami, ki se bo zgodil 9. marca ob 19. v športni dvorani v Komendi. To je že 11. prireditev po vrsti z naslovom Šopek za mami. Če pa si želite dobiti oddaj glasbena skrinica brezplačno vstopnico, pa čim prej pošljite SMS sporočilo VES presledek TV na številko 3737. No, jaz pa imam pri sebi tudi zgoščenko ansambla Viharnik, ki je šla ob 20-letnici. Tako je, to je naša zadnja CD ploščka, ki je šla ob 20. obletnici ansambla. To je bilo lansko leto. Na njej pa je tudi pesem Šopek za mami, tako, ki smo jo že slišali. Tako. Rada bi ampak spet v drugačni izvedbi kot v originalu. Ne? Uh-huh. To je bila posneta z godbo. Zgodbo. Pa tudi Planina ljubljena je tista pesem, ki se je na radiju Veseljak že lepo prijela, pa Rada bi spet hodila. Rože z neba, za to pesem ste posneli tudi video spot, če se namotim. Ja, Rože z neba smo posneli spot. In kaj pomenijo te rože?
Mogoče Marko povedal, ko se z rojstvom ukvarja. Ste markar? Ja, ne, pač naslovna skladba tega CD-ja. Rože z neba je v bistvu ena ljubezenska zgodba, eno razočaranje, začne se z zimo, ko leti je rože z neba. Snežinke? Snežinke, ne, ampak ljubezen spet dozori na pomlad, ko se razcveti. No. Preposlušati jo treba, no. Pa je to zgodba katerega člana ansambla Viharnik? Ne, to moramo povedati, da je to napisala ena deklica, ena prijateljica naša, to se pravi, kako že? Urška Vrhovec. Urška Vrhovec, ja. Mlada tekstopisca, tekstopiska. In besedil nam je bil zelo všeč, naša Sabina je zelo kritik, kar se besedil tiče, in je bil zelo všeč in je tudi zelo lepo zapela to skladbico. Morda Sabina, katera pa tista pesem ansambla Viharniki pa je vam najbolj pri srcu? Jaz mislim, da kar tale. Rože z neba. Dobro, lahko bi se še kjera najedla, mogoče tudi iz tega CD-ja. Kresna noč mogoče. Ampak se mi zdi, da zdaj kar v prvi vrsti so pa kar rože z neba. Moram vas vse skupaj pohvaliti, da ste bili zelo lušni na postovanju, pravi klovni, lepo ste bili oblečeni. Kdo pa je, bo kar Sabina povedala iskreno po pravici, kdo izmed ostalih članov pa je največji kloven oziroma tisti, ki skrbi za smeh in veselje v ansamblu? Oh, a moram to res popraviti svojedati? Ja? Ja, jaz mislim, da kar jaz pa Gregor, no. Ja, to je pa lepo. Martin, pa ti skrbiš, da vse teče tako kot more. Kdo kable ponavadi nosi? Tudi ženska. Ob štirih moških nese ženska kable. No, moram pa reči, da res pomaga, no. To pa res. Ja, pridna in vse stranska. No, imamo kar zadolžitev. Vsak ima svoje zadolžitev, tako da to je to fair igra. Posod. Kdo pa je zadolžen za to, da je kriv, če gre kaj narobe? Martin. Ja, jaz sem prav vesela, ansambel Viharnik, da ste danes prišli v studio televizije Veseljak. Dogovorili smo se, da boste še eno zaigrali in zapeli v živo. In katera bo ta pesem? Ja, se vidi. Rože z neba. Rože z neba. Pa gremo. Tako uživo ansambel Viharnik. In gremo. Padajo rahlo v moje naroče bele cvetice z neba. Cvetli topi se hitro venijo, kot je ljubezen odšla. Sonce je sledilo ti je na silo na laž. Da me izmival dan še bolj ljubi, znalo mi, da go ljufaš. Meni prihaja, dih je zastaja, vsaki večer ob sorej. Šopek odiči, kruš mi prinaša, v iste pa nje. Sam rane celila prav potiho na skrivaj. Upam, ja ne zgubila, da še kdaj lahko bi ljubila kot tedaj. In topla pomlad je rož nasula prikliva. Spet nekdo me bo stisnil, spet nekdo. Thank you.
sonce z neba. Sredi dobi se hitro veni, podje mi blizu nočna. Sonce je grilo nama srci, rože pomladno se kvas. Tvojo ljubizu zdaj okradila zimska je pes. Sem rane celila prav potiho na skrivaj. Upanja ne zgubila, da še kdaj lahko bi ljubila kot tedaj. In topla pomlad je rož nasula priplivat. Spit nekdo me bo stisnil, spit nekdo in imel me bo rad. Spit nekdo me bo stisnil, spit nekdo. Bravo, ansambel Viharnik. Vsi tisti, ki pa si želite videti in slišati te lušne fante in lepo mladenko z odličnim glasom v živo, pa ste vabljeni na veliki koncert Šopek za mami v soboto 9. marca v športno dvorano v Komendo. Vam pa najlepša hvala za obisk v studiju televizije Veseljak. Tako, dragi veseljaki, še vedno velja. Povej, Grega, lahko tudi to zgoščenko podelimo vsem tistim, ki nas gledajo, recimo v Mariboru, pa na Primorskem, pa so malce predaleč, da bi prišli na Šopek seveda, za mami. Seveda, naša zgoščenka in pa dve karti za na koncert Šopek za mami. Tako, tisti, ki ste daleč, boste dobili zgoščenko, no, nekdo izmed vas, ki bo izžreban, podelili pa bomo tudi dve vstopnici, zato čim prej pošljite SMS poročilo Ves presledek TV na številko 3737. No, moram povedati, da karte bojo prevzeli na Na blagajni. Mi pa gremo naprej z glasbo. Dobili smo SMS poročilo Marjana Smodeta, si je zaželela naša poslušalka Leja. Videli bomo video spot Hišca ob cestoji. SMS pa pravi tudi takole. Pozdravljeni, želela bi Ne povej skupino Kolovrat z Viktorijo Petek za mojo dušo. Lep pozdrav voditeljici Tani in vsem v studiu, pravi Darka. Gremo naprej z veselo glasbo. Viharnikom pa najlepša hvala za obisk v studiu.